Danes v temi dneva. Nemci in partizani zoper kralja in Angleža. 17. marca je minilo 81 let od drugega kroga pogovorov med nemškimi oficiri in Titovo delegacijo v Zagrebu. Lepo pozdravljeni. Marca leta 1943 so tudi komunisti predvidevali, da se bodo v bližnji prihodnosti zavezniške čete izkrcale na jadranski obali. Prihod buržujskih sil Anglije in Amerike bi pomenil njihov konec. Komunistično upanje je bila Stalinova rdeča armada. Toda Sovjeti so bili daleč, medtem ko je po zmagi v Afriki prihod zavezniških čet v Evropo predstavljal razvidno danost. Zato so bili komunisti pripravljeni, da se bojujejo zoper Angleže in Američane. Dokler jim Stalinova vojska ne pride na pomoč in jih ne postavi na oblast. V tem smislu so opravili posebne priprave. Partizanski komisari so širili pesmi, kakor sta naslednji. Če pridejo k tebi debeli Angleži, se partizanski mitraljez proti njim razjezi in partizani pripravite mitraljeze, da čakamo na kralja in Angleže. Zgodovinske dogodke, ki jih še danes v Sloveniji najraje skrijemo pod preprogo, bo osvetlil Andrej Magajna. Gospod Magajna, lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Torej, danes se bo lotila enega največjih, oziroma največjega tabuja, predvsem v borčevskem zgodovinopisju in partijskem. Vi ste se veliko ukvarjali tem, kot raziskovalec pol pretekle zgodovine iz časa Demosa. Kako pravzaprav, da ste začeli s tem, z raziskovanjem? Mene so takrat imeli za socialdemokrata, bil še v Tomšičevi socialdemokratski zvezi takratni. Potem sem se vključil med krščanske socialiste. Je pa zanimivo to, ne, tudi ko sem povedal v intervjuju z gospodom Možino, ki je bil na nacionalni televiziji. Jaz sem bil vedno kritik Kozbeka, posebno, ker je podpisal dolomitsko izjavo. Ampak nekemu... Ste proučevali tudi Kozbeka. Ja, imel sem vodil sem tudi en simpozij na to temo, politični profil Edvarda Kozbeka. In naletim na knjigi gospoda Inkreta in Stoletje bo zrdelo na strani 130, no se zdaj ne važna stran, vsak si lahko prebere, kjer Kozbek odločno zanika, da bi 27. april pomenil dan odpora proti okupatorju. Obratno govori, da so komunisti sumljivo mirovali tisti čas. No, in jaz sem tako začel, če pa to ni res, kaj pa potem sploh res? In sem začel proučevati to obdobje preko Kozbeka in te knjige Andreja Inkreta, sem prišel torej tudi do drugih informacij. Veliko mi pa pripomogla knjiga Jožeta Možine, dr. Jože Možine, Slovenski razkol. To bom povedal še nekaj odlomkov iz te knjige. Lejte, ta tabu, o katerem govorimo, pravzaprav to ni samo tabu borčevskih organizacij, ne? To je še danes tabu, še danes se ne ve resnice. To je, tudi jaz nisem verjela tega. In sicer gre za 17. marca je bil drugi krog pogovorov med nemškimi oficiri in Titovo delegacijo in odločili so se, da ne bodo kolaborirali z Angleži in zavezniki, ampak z Nemci. Lejte, pred tem eno leto nazaj, moramo reči 14. februar, Kardelj izjavi, da malo ljudje razumejo, zakaj to tabu tema in zakaj danes noben ne ve, kaj pomeni marec leta 43. Februarja, 14. februarja, Kardelj izjavi, če se pa Angleži izkrcajo na Balkanu, to je, on je imel svoje izraze, smo pa v ZOS-u. Kaj je hotel s tem povedati? Namreč, če bi prišli zavezniki in to odgnali naciste, oziroma okupatorje, ne bi imeli komunisti več možnost zavladati. Ne, to bi bilo potem, oni so bili na strani kraljeve vlade v izgnanstvu in to pomeni. In oni so se komunisti izredno tega bali, ne, da bi zavezniki prišli v Jugoslavijo pred Sovjetsko zvezo. Zakaj? Tako, ker če bi Sovjetska zveza prišla, potem se njim dobro piše, sicer pa ne. In šli so celo tako daleč. Ne? In to so da ti... bi obdržali pač komunistični sistem in prevzeli oblast. To tezo, da jim šla njim v prvi vrsti
ne za obrambo, celo so bili pripravljeni kolaborirati z nacisti. No, se Kardel je tudi izjavil, domovino bomo branili, le če bo to v interesu revolucije in Sovjetske zveze. Prav, da sem jaz spomnila na ta datum, to je bilo pa 19. do 23. oktober leta 40, ko je na vsedržavnem kongresu partije Dobova pri Zagrebu Kardel jasno izjavil, če ne bo to v interesu Sovjetske zveze in revolucije, ne gremo v nobeno vojno. To se pravi, ni važno, kdo nas, a smo okupirani ali ne. Je šlo bolj za oblast. Ne? To je spet potrditev. Ja. Ta datum, marec 43, pa potrjuje, da so bili pripravljeni celo zamenjati stran v vojni. Veste, to ni ta kolaboracija lokalnega karakterja, ki se je dogajala, ko so bili vsi proti vsem in so vsi en drugega ovajali, da so uničili tretjega. A veste, te to so delali četniki, to so delali partizani. Partizani so povedali, kje so čete Draže Mihajloviča, obratno je on ovajal komuniste. Moram pa še to povedati, da je Draže Mihajlovič, končno imel neko legalnost, kraljeva vlada v Londonu je ustanovila odporniško gibanje in je ponudil sodelovanje s komunisti, ampak do tega sodelovanja ni. Ne, nasprotno, en drugega so začeli napadati. Ne. Tako da imamo celo vrsto dogodkov, ki potrjujejo ravno to tezo, da je šlo v njim v prvi vrsti za prevzem oblasti. Te pravite tudi po 22. juniju z napadom Hitlerja na Sovjetsko zvezo oziroma prekinitvijo pakta. Ja, glede, poziv k uporu ni bilo 27. aprila, kot pravilno piše Kocbek, ampak šele 22. julija, kaj pa je bilo 22. julija, če se spomnimo, smo imeli pa dan staje slovenskega naroda. To je pa sploh burleska, ne, tragična, ko so Novakovi fantje, to je bila tako zvana rašiška četa, ustrelili Rožnika, Žlidršiča, v Brodu pri Tacnu. Bil je prevajalec, lejte, on je bil zaposlen, Slovenec, ustreli Slovenca in to je bilo po njihovi uradni doktrini. Zdaj pa, če štejemo datume, Jugoslavija je bila napadena 6. aprila, 22. juli, 3 mesece pa pol. Da so ustrelili, ampak koga so ustrelili? In še neki. Prva tarča, že potem, ko je bila ustanovljena osvobodilna fronta, konec leta, 41, decembra ustrelijo, likvidirajo, to sem se moral pa zapisati, iz knjige Slovenski razkol, dr. Možine, Panoš Erwin je bil vojak v kraljevi vojski, vojska je takrat kapitulirala, on je zbiral oficirje kraljeve vojske, da bi začeli z odporom tukaj na slovenskem ozemlju. Ta novica je prišla do komunistov, ne samo prišla do njih, on jih je celo povabil, da se skupaj izvedejo akcije. Posledica tega je bila njegova likvidacija strani Varnostne obveščevalne službe Zdenka Kidrič. Torej grozljivo, to se pravi, prva tarča ni bil izdajalec, pa ne vem, kolaborant, ampak nekdo, ki je pripravljal upor. Podobno je bilo partija oziroma VOS, torej predhodnica Udbe, ne, je sistematično likvidirala ne izdajalce, kot pravijo, ne, kot zdaj govorijo, ampak tiste, ki so pravzaprav voditelje slovenske legije, ne, slovenska legija je bila ustanovljena že začetka že aprila, maja, pa ste 41, oni so bili prvi. Štela je v letu 41 5000 članov, leta 42 do sredine 8000 članov, se pa niso odločili, da bi šli v oborožen odpor. In takrat so komunisti uspeli, žal tudi s pomočjo Kocbeka in Sokolov, sprejeti torej direktivo, da je vsakršen odpor proti okupatorju prepovedan izven osvobodilne fronte. Razumljivo bi bilo, da bi rekli, bodimo enotni, sodelujmo. Ampak, da bo začel likvidirati te, ki so se tudi borili proti okupatorju, oziroma imeli namen se boriti, to so bili tudi katoliški mladci in druge skupine,
pa Slovenska legija, ki je bila najmočnejša. In nekako so jih komunisti s tem svojim agresivnim ravnanjem, likvidacijam, potisnili v nekem smislu sodelovanja z okupatorjo. Kot vemo, so tudi vaške straže, to niso bile para okupatorske enote, to so bili domoljubi, ki pa so se uprli banditom, ki so prihajali iz Hosto in ropali tam po vseh. A veste, jaz uporabljam ta izraz, sej ljudje so bili pripravljeni pomagati partizanom. Samo so se uprli pa temu revolucionarnemu nasilju. In so bili v nekem v postavljeni situacijo, da so Italijane prosili za orožje, da se zavarujejo. Tako se je to začelo, tako je treba. Mm-hmm. Veste, in ta pravite začetek je tudi, da 41. Niso podprli puča Dušana Simovića, ki je prav se uprl temu, da oblast popušča pritiskom. Ja, da moramo par dni pred, torej 6. aprila, Hitler pa zavezniki, Italijani, Mađari napadajo Jugoslavijo. 27. aprila pa Dušan Simović in še generali iz aviacije naredijo državni udar, namreč kraljeva vlada se je začela predtem pogajati, bili so v dilemi, tako kot Angleži, veste. Po Anglije, po parlamenta in kraljeva vlada je rekla, ne bomo se uprli Hitlerju, naredimo en sporazum, boljš kot to, kot če gremo v vojno z njim. Isto so te generali, ne zato, da bi rad Hitlerja, ampak veli so, da je premočen. Simović je šel v to tveganje, jasno, hitro je bila tudi kapitulacija, ne? Ampak dejstvo je, da so se oni prvi uprli okupatorji, ne komunisti. In na teh demonstracijah, ki so bile potem puču, par dni zatem, še v šoli smo se učili, bolje rat nego pak. Ne? Jaz, ko sem to v šoli slišal, sem mislil, da so to komunisti organizirali. Ja, tako je bilo za oni so od strani gledali, ampak ne samo to. Tiskali so letake, to mi je pa moj oče povedal, ne? Ki bo tudi en moj vir informacij, v treh jezikih, nemški, italijanski in srbo-hrvaški, kjer so pozivali vojake k dezerterstvu, da je to nesmiselna vojna, da je to imperialistična zarota. Čakajte, samo če ti svoje vojake pozivaš k razorožitvi, aj ni to neke vrste izdaja, ne? Še več, ne? Ja. Oni so po svojih mreži pozivali nabornike k dezerterstvu, da naj dezerterajo, čakajte malo. In ti oni pravi so osvoboditelji, ne? Imamo domobrance grde, partizani so pa osvobajali, ne? Do 22. julija ni bil niti en strel izvršen. Ja, torej 4 mesece, ne? Ne. Ja, skoraj, 3 mesece pa pol. Pa še to so, kaj, obstrele tega nesrečnega orožnika, daleč tega, da bi on izdajalec. On je bil tolmač na postaji. Njegova dva sinova od Žnidaršiša sta šla med partizane, ne? Še to, ne. Tako se je to odvijalo. Ampak, da greva spet nazaj na ta današnji, oziroma včerajšnji datum, 14. Marec. 17. Pardon, ja, 17. marec. Da so se prej že dobili v zgornji Dubovi, kjer so imeli prvi krog pogajanja, to je bil pa Koče Popović, potem je bil Milovan Đilas in Vladimir Velebit. Ja. To, kot pravim, to je bilo eno najbolj zakritih tem, tako kot podobno, kot so iztrbovali, iskali dokaze, če so bile res takrat skupne proslava 1. maja, veste, komunistov in nacistov, to so po hišah hodili in so iskali, če ima kdo kakšen posnetek, da bi se to čim bolj prikrilo, ne? Ker oni so razglasili 27. april za dan odpora in pa malo hecen, da potem z okupatorjem pa, ker mi, ne vemo, Hitler je imel stranko, ki se imenovala Nacional delovska, Arbeit delovska stranka, ne? In oni so praznovali 1. maj, ne? Tako kot komunisti, skupi. In to je bilo treba skriti pred javnostjo, ta datum pa sploh, ne? Ker to je pa za mene najhujša oblika kolaboracije. Hujša kot tista, kar se je zgodila kasneje, ko so ta pripadniki te imenovanja Slovenske legije počasi prišli pod okrilje nemške tretjega rajha,
Tudi mene zelo moti sta zaprisega na stadionu, se veste. Uh-huh. Zdaj, a so oni ni imeli nobene druge alternative, to je druga tema. Ne? Ja. Vendar so bili na nek način potisneni v ta položaj, ne zaradi ljubezni do nacizma, veste. Uh-huh. Tako kot vaške stražarji, ko so prosili Italijane za orožje, pa jim ga dolgo časa niso dali. Še ena zanimiva zgodba je okoli Italijanov, ne? Uh-huh. Ko je Italija se pripravila na kapitulacijo, jeseni leta 43, sklenejo spet dogovor z italijansko vojsko, če jim pustijo orožje, topove, inštruktorje, ker oni niso znali upravljati, in so skupaj, torej v času, ko so se umikali, izvedli še napad na domobransko trnjavo v Turjaku. Uh-huh. Ne? In polejte, skupaj z Italijani, njih so pa pospremili mirno, ne? Fašiste so pospremili do meje in pustili oficirjem celo njihovo osebno orožje. Skratka, jaz kole, ko to govorim, ljudje rekel, kje si pa to dobil? Vedno naštejem tudi naveden vir. Ja. Moram pa reči, da 99% članov Zveze borce tega ne ve. Uh-huh. Morda celo sedanji predsednik, un prejšnji, uh-huh. je marske vedel. Da pravite, tudi Tito in Kardel sta sklenila, da pošljeta delegacijo k nemškemu okupatorju s predlogom, da skupaj preprečijo zavezniško izkrcanje. To je pa, veste, to pa ni tisto, kar se omenil, neko taktično pregravanje lokalno, da se nekdo sklene vsi proti vsem in se en drugega uvajajo. Ne? Uh-huh. Tukaj pa pomeni generalno zamenjavo vojaškega zavezništva. Ne? Generalno se predstavljate, ne? Da stopa na stran sile vsi. Ne? To pa pomeni, to je neverjetno. Kam tudi so šli? Naj bi skupaj napadli zavezništvo. Zdaj, kaj se je s tem dogovorem zgodil? Ne? Zelo dobro je to opisal tudi sam Milovan Džilas, uh-huh. kjer natančno, to je ena najbolj dokumentiranih stvari, čeprav je bila pri nas popolnoma skrita, ampak kaj se je zgodil, ne? Nemci svojo natančnost so vse popisali. So delali dnevniške zapise, ja. Celo take podrobnosti so, ko so čestitali Koči Popoviču za rojstni dan. To so bilo zelo prijateljski pogovori. Ko je pa zadeva prišla do Hitlerja, ni dolgo razmišljal, no in tam je njegova znamenita tudi izjava Hitlerjeva, obranili se bomo sami zaveznike, bomo mi potisnili v morje, z banditi pa ne bom sodeloval. Ne? Ta izraz banditi je od tam izvira. In tudi ta cesta, pot iz Ljubljane proti Dolenski so oni Nemci imenovali banditenstrasse. Ne? Ta izraz banditizem, banditi. To se pravi, celo Hitler je rekel, z njimi pa ne bom sodeloval, ki jim zdaj so se tako obrnili, naslednjič se bojo pa spet drugače. Tako da, lejte, zakaj zdaj obremenjujemo mlade s to temo? Uh-huh. Zato, ker ponosni nasledniki, ki so zdaj preko drugih modificiranih strank prišli na oblast, ta NOB še vedno uporabljajo za politični kapital. Ne? Na eni strani dobri partizani, lejte, partizani so bili dobri. Jaz govorim o partijskem vodstvu. Uh-huh. Partizani so šli v NOB iz prepričanja. Večina, to so bili katoliški fantje. Ne? In meni je kar malo hudo, ko vidim, da je to zvezo borcev, popolnoma so prevzeli nasledniki bivših partijskih struktur. Uh-huh. Ne? Kar ni prav. Ne? Mi smo se, ena skupina, smo se celo včlanili v to borčevsko organizacijo. So rekli, kot kristjani, takrat so mislili, da sem jaz v tem navezi Grmič, Peter Kovačič, Pršin in te, ki so se zelo zbližali s partijo. Ne? Vendar so se kle zmotili. Ne? In prvi test, da smo kolektivno izstopili iz Zveze borcev, je, ko gremo, povabili so se na neko obeležje, da bomo šli na spomenike malo obiskati. Stojimo tam pred Kidričem, se že tisto upirali. Sem rekel temu, ki me je tudi povabil v to organizacijo. Ja, ni bil Kidrič,
povezan s poboji neoboroženih. Civilistov. Po vojni. No, in mi reče, še premalo smo jih pobili. No, jaz sem potem izstopil protestno. Ne. Kje so pa tigrovci v tej zgodbi? Lejte, tudi tigrovci so v kontekstu tega, da so komunisti začeli sistematično preganjati vse, ki jim bi bili konkurenca. To se pravi, ne samo predstavnike Slovenske legije, ko sem jo omenil, pa katoliške mladine, ampak tigrovci so bili tudi nevarna konkurenca. Oni so bili v bistvu prvi antifašisti, sploh v evropskem smislu organizirani, ki so tudi že izvajali različne akcije. Mi dobro vemo, da jih je bivši partijski prenoviteljski tudi predsednik označil za, pa ne bom z imenom, za teroriste. Ne? In 13. maja, ko je v Ribnici se prišlo do prvega spopada po izvršeni okupaciji na našem ozemlju, mi smo se dolgo let prizadevali, da je bilo to neko državno obeležje, ne? Je prišlo do izdaje in Filip Tekavec, Gašper, potem slavljen heroj, ne, je jih izdal v italijanskem okupatorju, kje so se skrivali. Tudi kasneje Majnik, ki je uspel pobegniti, je bil ustreljen strani ostrostrelca sredi Ribnice. Kočevja, pardon, Kočevja. Kar je pa nenavadno. Če bi Italijani vedeli, kje se on nahaja, ga bi šli retirati in bi tako kot druge tigrovce napotel na tiste sodne procese, ne bi ga v hrbet streljali. Ne. Tako da je sum, kdo ga je likvidiral. Torej, oni so sistematično likvidirali. O tem odlično piše Tatjana Rejec v knjigi Partija in Tiger. Njen mož je bil vodilni član Tigra. Njegovega brata so tudi likvidirali komunisti. Skratka, vso konkurenco so hoteli pospraviti in imeti popolni monopol nad NOB. In tukaj je ta zamera, veste. Ja. Uporabili so kristjane, tudi Kozbeka so grdo izrabljali, ne? Da je naredil neko fronto, vso ljudsko fronto. Ja. In še nekaj kaže, da jim je šlo za oblast. Ne? Tito je opozarjal, moram povedati, da je bil pa Kardel je opozarjal, da je bil glavni svetovalec. Ne? Tudi pri tistem čiščenju Tito. Po vojni, ne, ko je Kardel izjavil, Kidrič pisal pismo, pa mačku, pohitite s čiščenjem. Ne. To je vse Kardeljevo maslo. On je bil glavni in sugerator, svetovalec Josipa Broza Tita. In on ga pomiri leta 43 v pismu, ne se bati osvobodilne fronte. Ker komunisti so tako delali, da so hoteli zmeri sami zadevo voditi. Mi imamo vse, itak je to kamuflaža, mi imamo vse pozicije glavne v svojih rokah. In tako je potem Tito to prevzel, njegovo idejo in še po vojni, ne, smo mi imeli poleg partije Socialistično zvezo delovnega ljudstva. To je bila naslednica te naše osvobodilne fronte. Je ta koncept Kardeljev prevzel. Kaj pa je bilo s to socialistično zvezo, pa vemo, to je bila vodil, no, čist na kratko. Ja. Vodil so jo najbolj zvesti partijski veljaki, ne? Oni so se bali, če bomo imeli samo eno organizacijo, ja, poleg partije, da bo neka nevarnost, da se bo tukaj opozicija organizirala, pa tudi, če bo imela socialistična zveza. Zato sem tudi to analiziral, ko sem študiral volilne sisteme, kako je to sploh zgledal, kdo je vodil socialistično zvezo. Socialistična zveza je kot tako formalno, pravno sploh ni obstojala. Obstojala je konferenca SZDL, ki je bila sestavljena iz Zveze borcev, Zveze mladine in partije. In partija je imela to vlogo, da je izbirala vodilne kadre, ne? Ki smo jih potem, torej, namesto da je bila to neka odprta frontna organizacija, kjer ljudje predlagajo svoje ljudi, je partija predlagala tiste ljudi, ki so jo lahko volili. Mi smo potrebali. In tako najbolj preverjeni kadri so vodili Socialistično zvezo. Hvala lepa, čas nas nažalost spet, ja, preganja.
In se vidiva ob spet v podobni priliki. Mislim, da bo kmalu 27. april. Ja, torej takrat. Hvala lepa. Gledali ste Temo dneva. Hvala za pozornost in lepo pozdravljeni.